Danes zaključujemo z našimi izobraževalnimi aktivnostmi, ki so na področju celjske regije trajale več kot leto dni. Izvedli smo več kot 35 izobraževalnih delavnic z različnimi strokovnjaki in umetniki. Za vas smo izdelali tudi spletno učilnico, skozi katero lahko izboljšate svoja znanja na različnih področjih. Različna video predavanja, učna gradiva in konkretne naloge za samostojno delo lahko najdete na naši spletni strani www.zavod-burja.si. Projekt Sedma dimenzija, katerega del je tudi ta nocojšnja delavnica, sofinancirata Evropski socialni sklad in Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije. Za začetek bi rad pozdravil naša nocojšnja gosta in izvajalca. Dr. Jela Krečič in dr. Slavoj Žižek, dobrodošla med nami. Hvala, Damir. Hvala tudi Mladinskemu centru za povabilo. Zelo sva vesela, da sva tukaj. Mogoče preden začnem, povem samo to, moje današnje predavanje oziroma delavnica se imenuje Doba Netflixa. In mogoče se to sliši kot malce pompozen naslov, ker kaj to pomeni, da živimo v dobi, ki jo bo ključno zaznamoval predvajalec video vsebin po spletu po imenu Netflix. A lahko celo neko dobo poimenujemo po nekem takem akterju v hollywoodski zabavni industriji. Tako da zavedam se, da po eni strani je mogoče ta naslov malo pretenciozen, ampak po drugi strani pa mislim, da se danes dogajajo v hollywoodski industriji reči, ki bodo dejansko postile pečat za prihodnost. In nekaj od teh reči bi danes rada naslovila. In Netflix se zdi primeren fenomen ali pa primeren predmet analize, predvsem zato, ker po njegovi zaslugi danes govorimo o vseh teh prevratih v zabavni industriji. To, da se video vsebine ali pa popularno kulturne vsebine v 21. stoletju gledajo na drugačen način kot prej. Da gledalci TV serij vedno poredkeje sedejo pred TV sprejemnik in počakajo na priljubljeno oddajo, ampak si jo bodi si na legalen ali ilegalen način ogledajo prek spleta. Tako da tega leta 2013 je Netflix, se mi zdi, združil to dvoje. Dojel je, da je TV serija, recimo, kulturna forma 21. stoletja in nek tehnološki premik gledalcev, predvsem mladih gledalcev na splet, je pač strnil v to eno potezo in ponudil hišo iz kart na ogled na mah, kot se reče, binge-watching. Jaz pa vsaj iz svojega skromnega je obravnavan, mislim, poznavanja serij. Moram reči, da mene pa zelo sprostijo, ampak ravno kot nasprotno od odvisnosti. Recimo, o tem sem že veliko pisal, mogoče ne v slovenščini, namreč, kar mene najbolj fascinira na ameriških komičnih serijah. Če me kjer idiot vpraša, kaj je največji prispevek ameriške kulture svetovni civilizaciji. Moj odgovor je takoj canned laughter, tisti, a veste, smeh, ki je del traku. To je nek izjemen dosežek. A veste, zakaj? A veste, kako to deluje? Sem bral študije o tem. To so idioti, ki mislijo, da je to tist Pavlov refleks psa, da ti reče, kdaj se moraš smejati. Ne, raziskave so pokazale, poprečen gledalc se ne smeje, ampak pusti televiziji, da se zan smeje. In to vela zame. Gledam serijo, jaz jo sovražim, mi je zelo žal Friends, ne? Ker Jennifer Aniston ni moj tip, ampak to so zdaj druge moško-šovinistične teme. In sem zvečer utrujen, gledam, ko budala, slišim smeh in poglejte si v srce, pa priznajte, da je najbrž z vami isto. Ko je serije konec, ste sproščeni, kot da bi se smejali. Dobesedno se televizija lahko smeje za vas. In to je po mojem en izjemno zanimiv fenomen, ki je bil od začetka, trdim, že v zgodovini človeštva, da tako rečem. Moram vas pohvaliti kot Celjane, da končam to. To mi je tako všeč, ko vidim Vzhodno-nemška asociacija to, dva stola prazna, rezervirano.
tukaj vidite te prav sakralne rituale celo v sekularnih komunističnih državah. Sem bral v neki zgodovini vzhodne Nemčije, a veste, da je v vzhodni Nemčiji do leta 1956, od 1948, veljal na vseh partijskih sestankih nek ritual. Absolutno. Ko je predsedujoči, ali tisti, ki je sklical sestank, odprl partijski sestank, od kongresa do celice, 10 ljudi v podjetju, je rekel, da predlaga, da se tovariša Stalina izvoli za predsedujočega. Potem so vsi glasovali za, potem je ta sklicatelj rekel, tovariš Stalin žal ne more priti, bomo pa pustili en stol prazen za njega. In je na vsakmu sestanku moral biti en prazen stol. Za Stalina, če bo. Mogoče je pa nekaj lepega na tem, pravim. A veste, da imaš neko drugo razsežnost. Ne, da sem za Stalina, ampak meni je všeč en tak ritual, da veš, da je nek drug prostor, da ni samo neki, mi vse vemo, pa se zmenimo med sabo. Tako da tukaj imate celo dva Stalina in to.